Vztrajnice in dragi vztrajniki, še enkrat en lep pozdrav izpred hiše Krivosodja. Tudi danes bo, ker smo se v parku že malo ugreli, verjamem, da bomo na ves glas in ponosno zapeli slovensko in evropsko himno in po obema himnoma seveda tudi ponosno zaploskali. Himno nam bo zapel tako kot vedno naš Robi. Spoštovane vztrajnice in vztrajniki, skupaj ponosno zapojimo slovensko in evropsko himno. Komu najprej veselo zdravljico, bratje, čmo zapet. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere, brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere, sloveče matere. Živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočaka dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vragle sosed bo mejak. Da rojak, prost bo vsak, ne vragle sosed bo, ne vragle sosed bo mejak. Svoboda Sloveniji! Svoboda! Radost od Boga nam dana, hčerka ti Elizijska. Tempelj, kjer si nam prižgana, stopamo božanstvena. Združil čar nam tvoj bogatje, kar razkril je kruti čas. Si ljudje ljudem so, bratje, če jim ti zvedriš obraz. Kumur je na ključ je dalo, da ima prijatelja. Kdor dobil je ženko zalo, najveselju duška da. Srečen, kdor ima na zemlji eno samo dušico. Kdor pa sam trpiš ne jemlji, naše sreče nam za zlo. Svoboda Sloveniji! Svoboda! Svoboda Sloveniji! Svoboda! Svoboda Sloveniji! Svoboda! Naš prvi govornik, verjamem, da ga vsi poznamo, je gospod Ingo Paš. Spoštovane gospe, spoštovani gospodi. Najprej predlagam minuto molka za vse padle v naši vojni za Slovenijo. Slava jim.
Naj počivajo v miru, živi so v našem spominu. Poglejte, ko sem po vojni za Slovenijo spremljal naše sodstvo, kako je obravnavalo zločine, ki so se v tej vojni dogajali, predvsem pa kolovodje teh zločinov, sem bil osupel in izjemno prizadet. Ali vemo, da vse do danes za vse storjene hude zločine nekdanje jugovojske nihče ni bil obsojen. Nihče ni bil obsojen. Sramota! Zato sem se odločil, da si stvar pogledam od bliže. Vsi vemo, kaj se je dogajalo v Gornji Radgoni. Gornja Radgona je bila požgana, porušena, dva nedolžna civilista umorjena, veliko vojakov nekdajne JLA prav tako padlih. Ta jugo armija je ropala po domovih ljudi. Vemo, da so razrušili cerkev, vemo, da so razrušili domove ljudi in vemo, da so ob umiku še ropali ljudi. Po naših sodbah za to nihče ni odgovoren. Nihče ni odgovoren. Torej sem si vzel spise, šel sem v Mursko Soboto, dva dneva sem proučeval vse te spise. Tu vam povem, da so ti spisi na sodišču dobesedno v razsutem stanju. Sramota. Če se spomnimo, je v Gornji Radgoni prišlo do izjemno hudega napada, ki ga je vodil polkovnik Popov. Njegov nadrejeni je pa bil generalmajor Trifunovič. V tem času so naše obrambne sile uspele to nezakonito dejanje nekdajne jugovojske popolnoma blokirati. Popolnoma blokirati. No, potem pa so ti vodje te tako imenovane jugovojske zahtevali premirje, češ da bodo pomagali ranjencem z helikopterjem pod oznako Rdečega križa. Mi vemo, kaj pomeni v vojni uporaba Rdečega križa in seveda nudenje pomoči pod oznako Rdečega križa. Takrat se vojevanje prekine. In to so seveda tudi naši borci tudi upoštevali in spoštovali.
Teh pojavov je bilo nekaj, ampak resnica je bila drugačna. Ta jugovojska pod vodstvom polkovnika Popova in generalmajorja Trifunoviča seveda ni nudila prve pomoči, ampak je že popolnoma oslabljeni in v bistvu v pad potisneni enoti jugovojske dovažala orožje in strelivo in javno kršila določbe kazenskega zakona. Storila je kriminalno dejanje. Kriminalno dejanje. Sodišče, tožilstvo je po koncu te vojne dobilo in to že leta 91, zelo hitro, se strani uprave za notranje zadeve natančno poročilo o tistih dogodkih in seveda kaznivih dejanjih, ki jih je storilo jugovojska. Leta 91 natančno poročilo. In kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Tako je. Prav ste povedali. Nič se ni zgodilo. Pa veste, koliko časa se ni zgodilo nič? Nič se ni zgodilo 16 let. 16 let se ni zgodilo nič. Tisti, ki bi moral preganjati, tožilec oziroma vodja tožilstva v Murski Soboti, gospod Gornjec, ni storil nič. Popolnoma nič. Dokler seveda ni odšel v pokoj, v zaslužen pokoj. Njegov naslednik, ki je to prevzel, tožilec Bejek, je potem, ko se je dejansko že vznemirila javnost, vi morate vedeti, da so ljudje v tem okolju, Gornji Radgoni, Murski Soboti in tako naprej, utrpeli ogromne izgube. Ogromne izgube. Požigali so jim hiše. Še danes niso dobili odškodnin. Oropali so jih. Da ne govorim, da so razrušili cerkven zvonik. In gospod Bejek je seveda ugotovil, da je kazenski pregon za kaznivo dejanje torej zlorabe znamenja Rdečega križa, ki ga je zagrešila jugovojska, zastaran, absolutno zastaran. Kaznivo dejanje, ki je na dlani, absolutno zastaran. Potem je gospod Bejek za razrušenje Gornje Radgone, ropanje prebivalstva, vložil obtožbo, pri čemer pa je sodišče generalmajorja Trifunoviča oprostilo vsake krivde. Medtem ko je Popova obsodilo na minimalno kazen. Vendar po pritožbah na višjem sodišču v Mariboru pod senatom predsednika Karakaša, ki ga verjetno poznamo vsi. Karakaša, ki naj bi postal vrhovni sodnik, vendar zaradi upora ljudi in seveda tudi stroke,
je ta postopek zaenkrat blokiran. Karakaša, ki je potrdil oprostilno sodbo in razveljavil obsodilno sodbo. Razveljavil. Kako je šla zadeva naprej, si lahko mislite. Ko je zadeva prišla nazaj na okrožno sodišče v Murski Soboti, je tožilec Bejek, ko bi moral izvesti dokaze, ki mu jih je naročilo višje sodišče, vse blokiral. Ni napravil popolnoma nič. Edino le je dal zaslišati dva izvedenca. Kakšna izvedenca? Dva častnika jugovojske, ki naj bi bila izvedenca. Dva izvedenca, ki sta častnika jugovojske, ki sta sodelovala. In ta dva sta rekla, da je za spopad v Sloveniji kriva Slovenija, slovenska vlada. Torej tudi jaz. A si lahko to zamislimo? To strahotno sramoto. In tožilec Bejek ni popolnoma nič na ponovni obravnavi storu, tako da je ga celo sodnica pozivala. Kaj predlaga? Predlagal ni nič, razen enega. Da naj se izda sodba, oprostilna seveda, brez vsake obrazložitve. Brez vsake obrazložitve. In tako se je tudi zgodilo. Poglejte, kje smo. Ko sem jaz to iz tistega razsutega spisa, ki je seveda ogromen, razbral, sem napisal obtožbo. Obtožbo. In sedaj je zadeva v preiskavi. Zoper dva okrožna državna tožilstva, pravzaprav obenem vodi enote tožilstva v Murski Soboti. Oba sta sedaj v preiskavi. Veste, nimam več dolgo let za živeti. Nimam več dolgo let. Jaz se tega zavedam. In, dragi moji, imam na nek način zelo lahko vest. V življenju sem storil kakšne napake, kot vsak človek. Ampak nobene stvari, ki bi me bremenila. Nobene! In zavedajte se nečesa. Tako kot seveda ljudje v moji starosti, sem tudi sam dal zelo hude stvari skozi. Zelo hude. Bil sem zaprt v koncentracijskem komunističnem taborišču v Radovljici leta 1945. Ali mi sploh vemo, koliko ljudi je bilo pomorjenih? Ali sploh vemo, koliko je bilo taborišč? Taborišč v Sloveniji je bilo preko 600 koncentracijskih taborišč komunističnih. Pomorjenih ljudi je bilo preko 100 000. Mi vidimo, kaj se dogaja v Hudi jami.
Bil sem prisoten v Mariboru, ko je bila slovesnost za prenos trupel oziroma okosti iz Hude jame na mariborsko pokopališče. Poslušajte, nekaj vam bom rekel kot taboriščnik, ki sem kot 4-letni otrok jedel travo v tistem taborišču. Nekaj vam bom povedal, dokler živim, ne bom tega dovolil, da se ti okostnjaki premetavajo v Maribor. Nasprotujem temu. Zgradi naj se steklena palača pri Hudi jami, tam, kjer je bil ta zločin storjen. Tam naj se vsem navidelo, da vsak vidi, koliko je tam trupel, koliko je tam krst. In dokler bom živel, se bom za to boril. Zapor. Hvala lepo. Dragi prijatelji, dragi prijatelji in prijateljice, predlagam še en velik aplavz za gospoda Inga Paša, borca, velikega borca za odpravo krivic v Sloveniji. Sedaj pa nadaljujemo brez našega pesnika odbora 2014, skoraj da ne gre. In tudi danes ne bo šlo. Lepo pozdravljeni. Torej po tako žalostnih besedah in tako resnem govoru, da tole ni najprimernejše, ampak recimo, no? Torej, ta pesem je aktualna iz sveta mode. Torej, manekenka bo v njej nastopila, odslužena manekenka seveda, ki jo potem daje v žirijo, kjer ocenjuje, predseduje in potem jo doleti naloga, da imenuje nove sodnike žirije. Razumljivo, da morajo biti postavni, saj smo vendar v svetu mode. Torej, takole, postavni sodniki. Barbika, vsem znana manekenka, znašla zadnji čas se je v zadregi, uprežena je v jarem, punčka v spregi, tista, ki že dolgo ni mladenka. Redno še nastopa po estradah, populizma barbka se ne brani, pravzaprav jo ta edini hrani, ko prestopa z njim se po paradah. A odkar ta barbka predseduje, zdaj ko tudi sama je v žiriji, arbitrira v modni koreviji, stažka kaj realno ocenjuje. Ni naloga ta preveč ji draga, barbiki tej cvetki manekenstva, da za tekmovanja, za prvenstva, 4 razsodnike naj predlaga. Razsodniki bodo naj postavni in vsi naši, torej nepristranski, vdrži svoji kajpak svetovljanski, v svetu mode red drže naj pravni. Kaj postaven v modi da pomeni, jasno je, očitno kot na dlani, tisti torej bodo naj izbrani, ki veljajo kot nad vse ceneni. Važno je, da so postavni naši, za modele naše da skrbijo, drugim na estrado ne pustijo, drugim, no ja, to so tisti vaši. Barbika zdaj v resnem je precepu, koga pripustila bo v žirijo. Mora pač ubogati režijo, sicer jo udarijo po repu. Ne le tam, še kje drugje jo skupiš, naši so naravnosti dejali.
nekaj iz svaril prav hudih dali, glej, da zgodbo vso v paketu kupiš. Štiri torej kandidate glavne, naše vse v žirijo, da predlagaš, s tem le sebi Barbika pomagaš, imenuj za sodce jih postavne. Išče Barbka zdaj rešitev pravo, volk da sitbo in pa koza cela, in da laž ne zgleda predebela, ko z njo ocenjuje se postavo. Res ne ve, kako naj se odloči, bolj ko Barbika v zrcalo gleda, bolj se slika sama spreneveda, v levo se zrcalna slika boči. Rada Barbka našim bi ustregla, štiri, kaj še, petih predlog dala, ko se reva ne bi silno bala, s tem, da iz žirije bo izpregla. Takšno v strahu vidi že vizijo, da ker zavozila je nalogo, bo vodilno izgubila vlogo, nič več je ne vtaknejo v žirijo. Tega se boji in objokuje, da potem končana bo predstava, manekenke Barbike postava, zadnji da mandat zdaj predseduje. Boris, hvala. Naš naslednji govornik je tudi velik poznavalec prava, prav tako kot gospod Ingo Paš, in gotovo ga tudi poznate, gospod Marjan Petrič. Lepo pozdravljeni vsi vstrajniki tukaj. Zelo sem zadovoljen in zahvaljen se lahko odboru, da mi je omogočil danes, da sem zopet med vami in da spregovorim nekaj besed. Najprej vam častitam in častitam, da ste tako vztrajni. Vendar ta vztrajnost bo še dolga. Dolga do tedaj, dokler ne bo v podzavest slehernega volivca. Prišla resnica, da ne bojo volili novih puhlih obrazov, puhnih obljub, laži, prevar, nezakonitosti, morale in tako naprej. Skratka, takrat, ko se bomo zavedali vsi, da nas obstoječa vlada, obstoječi sistem, ki ga imamo in ki ga vodi v propast, da smo postali slabša država od vzhodnih držav, ki so v Evropski uniji, da gremo in drvimo v pogubo, da smo se zopet zadolžili preko 1 milijarde, vse do tedaj, ko bojo Slovenci in Slovenke to uvidli, tedaj bo prišlo do sprememb in mora priti do teh sprememb. V nadaljevanju vam ne bom govoril o svinjarijah, dnevnih svinjarijah, ki jih čitamo, slišimo in vidimo. O lažeh, ki jih trosijo državna trobila. Ja. Poglejmo samo nekaj, da ošvrknem. Poglejmo Cimos. Nobeden nikoli ne bo odgovarjal za to. Ne, no, nikoli. Skratka, zafurali so ga. In tukaj bo katastrofa. Poglejmo drugi tir. Poglejmo T6. Poglejmo kadrovanje vse SDH in tako naprej, in še bi lahko našteval. Vendar mislim, da teh svinjarij je dovolj in ste in vas nočem z njimi bremeniti še danes. Stanite, Slovenci! Skratka, osredotočil se bom na kratko le na dve zadeve, ki so mi najbolj poznane, to je pravosodje in zdravstvo. Poglejte, pridržujem se cenjenemu kolegi, gospodu, ki je govoril o zadevah v Prekmurju in vidite, kako dela naše sodstvo. Sram me je, da sem bil nekdaj tudi sam sodnik, da sem bil tisti sodnik, ki nisem ki nisem hotel obsoditi duhovnike in tako naprej. Skratka, to je druga zgodba. Vendar mislim, da v tem našem se opravičujem. Vendar mislim, da dokler bomo imeli tako sodstvo, ki pokriva nezakonite
krivične sodbe, kot je bila zadeva Patria s tem, da zastara, da pokrije svoje grehe, da se napravi lep, do takrat Slovenija ne bo pravna država. Poglejte, populista in oportunist populista predsednika republike, katerem je lepo govorila pesem, ki sem jo z užitkom poslušal. On bo čez en mesec pred volitvami tudi kidal štale, šel bo na ceste, pometal bo ceste. Skratka, še če bi bili, če bi bile javne hiše, še vodo bi nosil javne hiše, so bili včasih v Trstu. Vse samo zato, da bo populist izvoljen. Sramota! Poglejte, farsa! Kakšna farsa je bila pri pokopu. Tako se je držal žalostno, skoraj se je zjokal. Ne vem, kaj bi še napravil, vendar pa ni bil toliko korajžen, da bi obsodil komunistično nasilje, da bi obsodil sistem, ki je spravil dolžni ljudi v grob. Dragi strajniki, še bo dolga pot. Sodstvo se tako hitro še ne bo spremenilo. Poglejmo zadnje dogodke. Imenovanje. Ja, verjetno je to Udba, ki ne spi. In je posredovala, ampak me ne more ustaviti. Poglejte, sedajni novi predsednik krivosodja, pa naj me tožijo, če hočejo, je slabši od prvega. Poznam ga iz leta 80, ko je bil državni tožilec, ortodoksni komunist, rdeč, verjetno tudi še rdeče gate nosil. Ko je gotovo kot tožilec kršil človekove pravice in temeljne svoboščine. To sem prepričal. 80-ih leta. Kasneje si je nekam pomiknil in kar neenkrat ga 92, 93 srečam na shodu Slovenske demokratske stranke v Kopru, kjer ga leta sem pozabil, kdaj je to bilo, in mu pravim, kaj pa ti tukaj? Se nisi naš? A? Treba se prilagoditi situaciji. In dejanskemu stanju. Res se je hudičevo dobro se prilagodil, ker ga srečam na ministrstvu za pravosodje. Prašil sem se, kako ta človek kam miri. Kasneje, od tam je bila odskočna deska na zapolnega sodnika. Torej, skratka, kaj mi to pove? To mi pove to, da je bil delegiran, da je bil postavljen za to, da je vse pod kontrolo, tako kot je bilo. Nobenih novosti. Gospod Ingo je točno povedal, kaj se je dogajalo v tem, v Prekmurju. Kaj mislite, da bo doživelo to epilog? Kdaj? Ne. Verjetno ne bomo več ustrajali tukaj, ko ne bo še nič rešen, ali pa bo zastaralo vse skupaj zopet. Skratka, mislim, da v pravosodju, ki smo se borili za to, da bi prišlo do sprememb, ko smo predlagali, da bi sodniki odgovarjali za svoje delo, kaj se je zgodilo? Nič! Nič! Še danes ne odgovarjajo za krive obsodbe, še danes ne sodijo v senatu in sodijo tako, ko je kakšen lep ali pa grb. Skratka, pravosodje, sodstvo, sodstvo je na taki točki, da me je sram povedal, da sem bil kdaj sodnik v komunističnem režimu. Druga tema, da vas ne bom preveč moril, je zdravstvo. Vete, zelo dobro poznam, čeprav nisem zdravnik. Vidite, kaj imamo v zdravstvu? Ministrico, ki naklada o reformi, naklada, kako bo reforma sprejeta na koncu mandata. Ma lepo vas prosim, kaj nas imajo res za take bebce ali budale.
Zdravstvo je potrebno korenite spremembe. In če bi bila drugačna, pametna vlada, vlada, ki bi se borila za blaginjo Slovencev, bi to bilo že zdavno izprijeto. Vendar ni in tudi ne bo, ker imajo interesu, da kradijo še naprej. Poglejte dogodek, ki mi je blizu, v Novi Gorici. Leto dni je že minilo, ko so šli ljudje, pač umrli. Kaj se je zgodilo? En kup preiskav, odgovarjal bom pa kakšen šlosar, tisti, ki vijake zavija, ne pa nobeden odaje odstopu kakšen. Ne, v moderni, pravni državi, minister za zdravje bi se zakopal 2 metra v zemljo, ne samo odstopu, vendar vsega tega ni bilo nič. In na koncu, spoštovane gospe in gospodje, mi dovolite en predlog gospodu Cerarcu, ali Cerarju, ki tako pridga o morali, o zakonitosti, ustavnosti. Ne, tudi takrat, ko se pelje privat z letalom, ne vem kam. Skratka, mu iskreno priporočam njemu in njegovemu pravosodnemu ministru, naj za božjo voljo nabavijo za vse Slovence in Slovenke, tudi za otroke, tiste famozne elektronske cigare, ki bomo kadili vsi v veselju in upanju, da bomo dočakali vizijo 50-ih let. Majo morgen! Hvala tudi gospodu Petriču in tudi še za njega še en velik aplavz. Znano je, da dobri ljudje radi pojejo. Tudi mi radi pojemo, ustrajamo, pojemo. Največkrat nam pri tem pomaga naša strajnica Jožica Svete. Lepa hvala. Tako, spoštovani gospe in gospodje, ustrajniki in ustrajnice in seveda tudi vi, gledalke in gledalci, ki nas gledate doma pred TV sprejemniki, vsem skupaj en lep sončen pozdrav prinašam iz Nove Gorice. Hvala lepa. Glejte, ampak rada bi se opravičila za shod v februarju, nisem mogla priti, zelo mi je žal, ker sem bila bolana, kar precej bolana, pa tudi brez glasu, hripava in tako naprej, ne? No, a sem tokrat prišla z velikim veseljem, da vam bom zapela kakšno lepo narodno, oziroma vsi skupaj jo bomo zapeli, ampak še prej pa bi rada nekaj povedala, kar me je v preteklem letu še zabolelo pri srcu, pa tudi razjezilo. No, nekaj sem že povedala na januarskem shodu. Poglejte, nisem politik, povem pa tisto, kar jaz mislim, da je prav in kar ni. No, naj povem, da sem bila dobesedno šokirana, ko sem v preteklem letu v parlamentu videla neko tovarišico poslanko, ki je prišla v parlament z rdečo zvezdo na prsih. Ja, fuj, res tako. Poglejte. Ja, rdeča zvezda ni naša. Mi imamo svojo zastavo z grbom. Tako je. Da poglejte, kaj bi se zgodilo, če bi v nemški parlament prišla neka poslanka z Hitlerjevim križem, si lahko mislite. Pri nas pa lahko počne vsak, kar hoče, pač, kar se mu zljubi in nič, nihče ne reče nič. Poglejte, s tem je tovarišica poslanka pokazala,
da nima niti trohice spoštovanja ne do naše slovenske zastave in še manj do svoje države, v kateri živi. Fujčica! Ja, no tako, gremo naprej. Sicer pa imamo v Sloveniji kar precej bolnikov, ki imajo hudo bolezen, predvsem starejših, pa tudi vse več mladih je med njimi, ki in tej bolezni se reče ekstremna jugonostalgija. Ja, poglejte, taka nostalgija boli in stiska pri srcu. Poglejte, kaj počnejo. Poveličujejo bivšo Jugoslavijo, poveličujejo bivšega diktatorja, nosijo bivše jugoslovanske zastave z rdečimi zvezdami, nosijo rdeče zvezde na prsih, na hrbtu, povsod. Celo po cestah rišejo rdeče zvezde, pa po skalah ob cestah, pa po raznih zgradbah, pa po gričih. Tega je veliko pri nas na Goriškem. No, poglejte, celo otroke, osnovnošolčke, oblačijo majčke z rdečimi zvezdami, s titovkami na glavi in rdečimi ruticami. To je grozljivo in to nas lahko zelo skrbi. Poglejte, za to ekstremno jugonostalgijo ni zdravila. Mi bi jim radi pomagali, je res. Ampak ne moramo, ni zdravil. Imam pa nasvet. Poglejte, zakaj se ne bi odselili nekam v neko drugo državo, tako kot migranti? Recimo, predlagam Severno Korejo. Tam bi jih z odprtimi rokami sprejeli tudi sam predsednik. Tamkajšnji, ne? Diktator bi jih sprejel z odprtimi rokami. To je Kim Jong-un. Tam bi uživali v komunizmu, v diktaturi, nosili bi zastave z rdečimi zvezdami, rdeče zvezde na prsih, na hrbtu, na glavi, spredaj, zadaj, kjerkoli. In res bi uživali, neskončno bi uživali v rdečem raju. Bravo! Hvala lepa, hvala. Hvala lepa. No, zdaj pa bomo zapeli. In sicer jaz sem izbrala pesem Moj fantič je na Trojsko vandral. Mislim, da jo znate vsi, zato prosim, da vsi skupaj zapojamo na glas, da se bo slišalo. V deveto vas. Prosim, greste zraven? Se bom tule. Ne, tukaj prosim, tukaj. Ne. To pa je moja sestrična, prava sestrična Beti Svete tudi, ki je tudi članica SDS-a. Že veliko let, ne, od vsega začetka. No in skupaj bomo zapeli, ne, Beti. Moj fantič je. Moj fantič je na Trojsko vandral. Moj fantič je na Trojsko vandral. Moj fantič je na Trojsko vandral. Ob zdaj pa tam bolan leži. Zdaj pošte mi domov pošilja. Zdaj pošte mi domov pošilja. Zdaj pošte mi domov pošilja. Da naj mu jaz zdravila dam. Tirolka mu je pušelj zdala. Tirolka mu je pušelj zdala. Tirolka mu je pušelj zdala. Pa naj mu še zdravila dam. Oj, za bolezen so zdravila. Oj, za bolezen so zdravila. Oj, za bolezen so zdravila. A za ljubezen jih pa nič.
se zbarsta. No in zdaj je čas, da med nami pozdravimo tudi predsednika odbora 2014, Aleša Primca. Lepo pozdravljene, drage prijateljice in prijatelji resnice, pravice, demokracije in države vladavine prava. Že skoraj je dan ob naših shodih. In jaz verjamem, da bo kmalu tudi svoboda in pravica v Sloveniji. Zato si prizadevamo, zato delamo vse, kar je v naši moči in bomo v naslednjem letu naredili še več. Sedaj pa dajem besedo še našemu Vilju, ki ne bo sicer povedal kaj zelo lepega, bo pa povedal stvari, ki nam bodo malo razsvetlile, v kakšni državi živimo. Zdaj to se ne bo slišal, a se bo? Bo. Bom pa malo dal potem. Zakaj sem to dal? Zato, da ponazorim, ponazorim situacijo. Situacija pa je, da ljudstvo ne sme govoriti. Jaz sem bil ta teden, prejšnji teden bil, v parlamentu. Prijavil sem se na prispevek svojih, sem ga najavil, vendar niti odgovora nisem dobil. Ker tega nisem dobil, kljub ponovni prijavi sem si nataknil masko. In sem jo potem vrnil. Super ultrademokratu Urošu Priklu iz Desusa, ki je vodil sejo. Ampak vseeno lahko rečemo, napredek je. Napredek je, danes sem gledal na televiziji prenos inauguracije vrhovnega državnega tožilca. Stranka mutastega centra je bila popolnoma tiho. Niso imeli niti enega ugovora. Zato jim predlagam, da se takoj preimenujejo. V to, kar v resnici so. Niko nima argumentov, jih ni nikjer in to je večinoma. Zato je parlament eno samo enoumje. Moj namen danes pa je, da preberem en sestavek, ki se je rodil na osnovi realnih dogodkov. Sicer ne zdaj, ampak že precej za nazaj. Kajti pri nas se zadeve razkrivajo včasih čez 10 ali pa celo čez 20 let. Naslov sem dal takšen zato, ker so me nekateri ljudje spraševali, kako je to mogoče. Sem rekel, preberte si naslov, pa boste videli, zakaj je to mogoče. Naslov pa je, podivjana udba je ušla izvajati svojih šefov. Slovensko sodstvo in tako slavna forenzika prevzemata nalogo produciranja nadomestnih morilcev. Takih primerov jaz sam lahko naštejem kar nekaj. To bom tekom tegale branja povedal. Gre za zgodbo, kako mati, ki rešuje svojo hčer, kar naenkrat postane njena morilka. To je primer Dragice Jauševac iz Loga pri Brezovici. Gre za še en primer hudodelstva, ki obvladuje slovensko kazensko sodstvo in forenzično stroko. Najhujše je, da se je tukaj stroka dala popolnoma prostituirati. Da tiste, ki bi morali samo v skladu z dejstvi operirati, se ne moramo več zanesti. In zato hodimo v München, iščemo dokaze, da je voda mokra. Zraven so pa dokazi, kamere, videoposnetki, ki pa nič ne štejejo. To je pa primer Novič. Forenzik, na katerega mnenje se opira kriva obsodba Dragice Jauševac iz Loga pri Brezovici, je nihče drug kot večkrat odlikovani, nagrajeni Janez Golja, v delokrogu katerega je delal tudi znani, samozvani praktični forenzik Franc Sablič. Janez Golja je mimo vele pa tudi bil
glavni forenzik v primeru umora Ivana Krambergerja. To se pravi, te zadeve imajo dolgo zgodovino. Samo ljudje ne vemo, imamo zelo kratek spomin. Zato je treba te zadeve obnavljati in ponavljati. Kaj se je resnice nam dogajalo? Ta država se je začela z umorom in temelji na umoru. Nam pa govorijo o neki mehki, blagi, Hribarjevi tranziciji. Takrat, ko je rekel Tine Hribar leta 1992-1991, tedaj smo izročili oblast Demosu. On je bil med izročitelji, zamislite si, on je rekel, smo. Katastrofa, od takih intelektualcev res ne more narod prosperirati. Sablič je v nadrejeni, Janez Golja, ki sem ga že prej omenil, deluje enako kot Sablič. V zadevi krijev sodbe gospe Javševac je sicer resnici na ljubo sam predlagal svoje izločitev. Zamislite si, to se zelo redko zgodi, da je človek, ki se ima za vrhunskega, tako samo kritičen, da sam reče, predlagam sebe za izločitev, poiščite alternativnega. Vendar, seveda, ker je bila sodba in tožba sprostorirana že naprej, niso odstopili od tega in sodnica Mateja Luževec je bila neumajna. Ni upoštevala niti njegovega predloga za alternativnega izvedenca. Sicer pa je sodna kalvarija gospe Dragice Jalčevec trajala 5 let. In pol, to se pravi od dogodka do obsodbe, 5 let in pol. Potem je gospa odsedela v zaporu 6 let in pol, obsojena 12 let, tožilka je zahtevala 15 let. Zadeva je šla na vse inštance, v Sloveniji, zamislite si. Okrožno, višje, vrhovno, ustavno in še ESČP, Evropsko sodišče za človekove pravice. Povsod ista zgodba. Nobenega dokaza obrambe ni bilo upoštevanega. Samo zavračam, se zavrne. In se premetava besede, za katere je bilo potrošenih, kot sem jaz zvedel, 40 tisoč evrov. Veste. Ves postopek je do zdaj to postal. Pri sami zadevi se je sodišče opiralo izključno na obremenilno mnenje Janeza Golje. In tako je gospa dobila 12 let zapora. Dejanski morilec, mlajši moški, verjetno v sorodstveni in drugi povezavi s policisti in kriminalisti ali kriminalisti, pa se svobodno sprehaja po naši državi. Gospa je pa že šest, pa je pred tem 6,5 let presedela v zaporu. Izpuščena je bila zaradi dobrega obnašanja. Ne zaradi tega, ker bi ona priznala krivda ali kakorkoli se pokesala, kar ponavad zahtevajo. Ne, ona tega nikoli naredila. Ker tega ni naredil. Senat na vrhovnem sodišču, tukaj pa ne bo nobeno presenečenje, naj povem, da ga je vodil velecenjeni Branko Masleša. Branko Masleša in danes vemo tudi za člane senata, danes pa nimamo pravice zvedeti za nazaj nimam pravice zvedeti, kako je v senatu kdo glasoval. Ampak to bomo zahtevali. Za nazaj, čeprav me je Krivic Mateuš, vele cenjeni pravičnik, grado ukaral, kako si drzna miti za nazaj. Za nazaj, ker zadeve so se dogajale pred tem. In za dejanji, za nazaj mi danes povišujemo zločince med sodno srednjo v višje sodnike, v višje tožilce, v generalne javne
javne tožilce in tako naprej. Zato je to potrebno, gospod Matevž. Nehajte se že enkrat iti to polovično pravičništvo. Pravica je ali pa ni je pa napol. Bravo, Vili, bravo. Tako katastrofalno je potekala preiskava, pa še en zelo bistven podatek. Preiskovalci so zavrnili pregled klicev na mobitel pokojne Uršule Jauševec. Pred umorom je imela mnogo klicev na telefon, ampak oni so rekli, mi pa teh klicev ne bomo pregledovali zaradi pietetnih razlogov. Poglejte, kakšno humano sodstvo je. Tako humano, ne verjeti. Tega nikjer. In ta forenzična stroka, to je treba razbiti. To ni verodostojna. In tukaj se začne vse zlo. Ker stroka, tako kot v primeru Teša 6, lahko ponovim, enaka zgodba. Je lagala, je bilo kup laži, laž na laž in na koncu imamo to, kar imamo. Tukaj pa forenzična stroka dela umore. Določa ljudi za zločince. Po postopkih, ki sploh niso verodostojni, ki bi na nekem neutralnem postopku gladko padli. Zato ponavljam. Zadevo je treba postaviti v širši kontekst. Podivjana Udba je očitno s svojim šefom povsem ušla izvajati. Izjema je primer Kramberger. Takrat ni ušla šefom, ampak so bili šefi ta glavni. Primer iskanja nadomestnih morilcev, v primerih, kot sem že Kramberger omenil, Martina Uršenika, Milka Noviča, Dragice Jauševec, ne nazadnje pa primer dobesednega divjanja na strelskem pohodu Udbovca Darka Gregoriča v izolski bolnišnici, se spomnimo, so zgolj aktualna ilustracija te podivjanosti. Vse te zgodbe povedo, da sodna oblast v ključnih primerih ščiti storilce, ne pa žrtve. V izolskem primeru je bila namreč preiskava v hiši storilca na zahtevo preiskovalnega sodnika na očeh vse slovenske javnosti ustavljena še predno se je začela. In novinarčki reveži ne znajo zastaviti vprašanje našemu sodstvu v tej zadevi, kako se to lahko dogaja. Seveda, ta, ki je tam podvijal, je imel hiši arzenal, še marsičesa druga, kar so se pa bali, da se razkrije. Še ena ugotovitev, ki izsledi iz tega. V sodelovanju s policijo in NPU forenziki skoraj serijsko potrjujejo nedokazane in absurdne hipoteze, ter, kot smo rekli, proizvajajo domestne molilce. Tisti, ki pa take ekspertize delajo, so pa seveda napredovani, celo odlikovani. Ne zaključim. V Svetem pismu je zapisano. Zadnji bodo prvi in prvi bodo zadnji. Sodniki in forenziki ste in ne boste izjema. Seveda pa je predpogoj, da se to zgodi, en bistven. Da državljani prenehamo skrbeti samo za svoje lastne riti in nas prične zanimati usoda nas vseh. Po tej tehnologiji, ki se zdaj prakticira in izvaja, vsem na očih. Smo vsi potencialni morilci.
Vsi. Katerih imena in priimke pa določajo brez pomislekov drugi, ne pa mi. Ne pa pravična sodna obravnava. Vloga članov senata pritožbenih sodišč ni znana, vendar moramo zahtevati razkritje glasovanj po imenih za nazaj. Predvsem za nazaj. Ne bomo zahtevali za naprej. Seveda tudi od danes naprej. Pravilno. To, kar pa je Klemenčič že povdaril, ne, pa niti ne verjamem, če se bo kdaj izvajal. To, kar on predpiše, ponavadi sploh ne funkcionira. Ne funkcionira, ali pa tako zapleteno, da se ne da izvajati. To je isto, kot je snemanje pri sodnih obravnav. Pri snemanju se snemanje ne more izvajati. Lahko slikaš sodnika na začetku, pa mogoče še na koncu, ampak obravnave pa ni. V tem postopku, dragi se Javševec, če bi bil sodni dokument, snema posnetek dogajanja na sodišču prve stopnje okrožnega sodišča, bi bila to gladka, dokazna osnova za obnovo postopka. In mi v tem primeru bomo šli v zahtevo za obnovo postopka. Bravo! Glejte, vsi ti primeri kulminirajo v nove aktivnosti. V nove aktivnosti. Mi se moramo zbrati in zato smo v ustanavljanju, v postopku je ustanavljanje društva, ustanavljanje društva za podporo krivično obtoženim in krivično obsojenim državljanom Slovenije. To društvo bo v enem mesecu aktivno začelo delati. Danes imamo tukaj pristopne izjave, jih bo gospod Mavrin razdelil in to je nekaj 25, več bo pa tudi na spletni strani možno dobiti. Na spletni strani bo odprta, na internetu bo odprta nova spletna stran z naslovom Zlorabe. Tako enostaven, kratek naslov, Zlorabe. Mislim, da naslednjič, ko se dobimo čez en mesec, bo ta stvar je dobro funkcionirala. Mi bomo od teh pristopnikov izbrali pomembne oziroma ljudi, za katere bomo ocenili, da bi lahko kaj prispevali. Ne bo pa vsak, zato kaj veste kaj. Tukaj bi lahko tudi Kučem postal član tega. In potem smo pa na pravi poti. Ne? Verjane, tudi tle, zdaj kakšen njegov. Pa se bo tudi pristopno izjavo napisal. Ampak tega ne smemo dopustiti. Moramo biti pa vendarle previdni, je 25 let nas farbajo, z raznimi nezadovoljneži, ki prihajajo med naše vrste. In so potem hujši od nas. Takih se bojte. Jaz se jih že, imam že tukaj izkušen. To je za enkrat vse. Poslal sem tudi članek v Delo. Seveda, za manj lahko pričakujem. Bom pa ustrajal, da še kdaj kaj objavim. Hvala lepa. Hvala lepa, Vili. Sedaj pa mislim, da je prav, da se še enkrat zahvalimo našim današnjim čudovitim govornikom. Odvetnikoma Petriču in Pašu. Kje pa je Jožica? Jožici Svete. Borisu Golcu in Viliju Kovačiču. Zdaj pa vas, drage prijateljice in prijatelji, vabim, da tako kot vsaki tudi danes obrnemo hrbet zlorabam v pravosodju na način, da obrnemo hrbet stavbi Vrhovnega sodišča. Za 20 sekund v popolni tišini.
Hvala lepa. Mirno, kulturno in dostojanstveno smo izrazili naše nasprotovanje zlorabam v pravosodju in hkrati našo trdno odločenost, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da bomo slovensko pravosodje lahko čim prej spoštovali, ne pa tako, kot si predstavljajo nekateri v tej hiši, da bi se jih morali bati. Drage prijateljice in prijatelji, naše naslednje srečanje je 13. aprila. 13. aprila, to je drugi četrtek v aprilu. Lepo vabljeni, da se zberemo, takrat bo tudi ob koncu, verjamem, da že še nekaj svetlobe več kot je danes. In tudi v naših srcih bo več svetlobe, ker bomo bližje svobodi in pravični državi. Trdno verjamem, da smo vsak dan bližje svobodni in pravični državi, ker je vsak dan bližje konec te elite, ki je sedaj na oblasti. K koncu te elite bo prispevala tudi stranka Glas za otroke in družine, ki bo ustanovljena na materinski dan 25. marca v Škofji Loki. Drage prijateljice in prijatelji, to bo pomemben dan za Slovenijo, pomemben tudi za mene osebno. Vabim vas, da kdor ima čas in voljo, se nam v Škofji Loki 25. marca pridruži. Tudi tisti, ki ne nameravate vstopiti v našo stranko, vabljeni kot moji osebni gostje, da prijete na ta pomemben velik dogodek. Še posebej se danes želim zahvaliti velenjskim vztrajnicam in vztrajnikom. Hvala vsem, ki ste prinesli tako veliko zastav in s tem naredili čudovito kuliso. Čudovito kuliso, ob kateri se plapola srce. Zdaj še beseda gospe Maurinovi. Marvin. Se takrat smo se motili, pa še naprej. Gospe Marvinovi, se veste kdaj? A se spomnite tistega sodnika Alekseja Cvetka? Ta pa je šema. Drage vztrajnice in dragi vztrajniki, najprej vsem lep pozdrav. Po vsem tem času, ko se skupaj zbiramo, se v slovenskem pravosodju žal ni prav ničesar spremenilo. Ravno nasprotno, krivične obtožbe in sodbe s strani slovenskih tožilcev in sodnikov se še kar naprej vrstijo in jim ni videti konca. Zavedati se moramo, da je v demokratični ureditvi družbe moč v nas, v ljudstvu. Tega se moramo zavedati, saj smo v demokraciji vsi enaki in prav vsak glas šteje. Ob tej priliki mi dovolite, da vas vse tiste, ki ste strani slovenskega krivosodja v samostojni Sloveniji doživeli krivično obsodbo, vabim k včlanitvi v društvo krivično obtoženih in obsojenih državljanov Slovenije. In sicer na način, da izpolnite in podpišete pristopno izjavo, ki jo lahko dobite pri meni, mojemu možu ali pa pri gospodu Viliju Kovačiču. Iskreni namen društva je, da z množičnostjo, torej v masi, dosežemo, da se slovenski voz krivosodja končno prične premikati v pravo smer, to je v smer resnice in pravice. En sam član velikih premikov ne zmore sam, kar je povsem logično. Če pa se bomo združili in organizirali, ter nas bo veliko, bomo s skupnimi močmi zagotovo premaknili voz krivosodja in dosegli, da bodo pričeli slovenski tožilci in slovenski sodniki končno že delati v smeri pravice in resnice, kar je v vsaki demokratični državi njihovo poslanstvo. Torej, drage vztrajnice in vztrajniki, vabim vas, da izpolnite in podpišete pristopno izjavo in se včlanite v društvo, da bomo lahko s skupnimi močmi in organizirano pričeli na različne načine v masi ljudstva delovati proti sedanjemu krivičnemu pravosodnemu sistemu. Hvala. Hvala lepa, to je bila gospa Marvin, ki je skupaj s svojim možem na lastna ušesa slišala Branka Masešo, ko je rekel, da je treba Janšo s... Cirel? Dragi Cirel, tukaj si. Deva tako kot vedno. Takole sva ponovat, pa bodo še danes. Zapojmo domovini, zapojmo ji prosim, in src slovenski.
Čas je za Slovenijo, domovino ljubljeno, pivce izpod Rigava, celi svet pozna. Zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz vseh slovenskih src naj pesem zazveni. Hvala lepa, srečno pot domov in se vidimo 13. aprila, srečno! Ja, pridite, gledaj malo izjave, ne, pristopnice.